Lokacija je malo nenavadna, ampak naj vam zagotovim, da je Inštitut polnega Štefana resna institucija. Koktejlov ne strežemo pred 11. uro do povdne, DJ-ja imamo samo v petkih. Sicer je pa to inštitut kot vsak drug. Dobivamo se, delamo, izvajamo eksperimente, pečemo mini pice. To. Inštitut je nastal dokaj spontano. Že od samega začetka civilizacije je gostilna prostor, kjer se srečujeta hipotetično in praktično. Naprimer, hipotetično gremo mi na enega, praktično pridemo pa domov o 17:30 zjutraj. To je znanost, nimaš kaj? Že Einstein je govoril o relativnosti časa. V našem laboratoriju lahko ta edinstven pojav prvič opazujemo v praksi. V pričujočem eksperimentu se naš sodelavec Rudi pogovarja z ženo. Ja, Damjana, sve ti pravim, čez 5 minut pridem domov. Ne, 100%, ja. Čas teče različno, odvisno od opazovalca. Ne, to, kar se Rudiju klele v pijači, zdi samo 5 minut, pa Rudiju doma mine kot ura in pol. A enako je prišteti v pijač, kar se na Rudijevi strani šanka zdi kot 2 pijači, na Natakarjevi strani šanka to zgleda kot 8 pijač. Specialna teorija relativnosti v praksi. Smo neodvisen inštitut in se financiramo predvsem iz tega, kar nam kolegi posodijo, pa kar ženam izmaknemo iz torbic, kar ni pravično. Ja, včasih boli, da kljub temu, da smo po cele dneve tukaj, na konc ni tistega priznanja, ki bi ga človek pričakoval. Tudi gostilniški znanstveniki smo znanstveniki. Ja, mislim, Galileo je metil dol une kugle iz stolpa v Pizi in je bil znanstvenik. Newton je spal pod jablano, pa je bil znanstvenik. Ja, Arhimed je v banji ležal, pa je bil znanstvenik. Mi pa, ko opazujemo obnašanje tekočin po drugi uri zjutraj, mi pa nismo znanstveniki. Ni prav. Ja, Damjana, ja sem že šel. Ne, že hodam. Ja. No, tukaj gre pa za drug eksperiment. Gre za kvantni časovno-prostorski paradoks. Rudi hodi domov in je hkrati v lokalu. Tipičen primer kvantne superpozicije, kjer stvari hkrati so in niso. Ti si to že plačal? A vidite, je pa ni. Šolski primer kvantne fizike. Ne ukvarjamo se pa samo s fiziko. Ne, rešujemo tudi matematične probleme. Recimo, kako razdeliti račun za 50 evrov med 3 ljudi brez napitnine. No, rešujemo pa tudi jezikovne zagonetke. Zakaj se reče zadnja runda, če pol spijemo vsaj še 3? Ja, je kar enega dela. Eureka! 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 Nikoli ne veš, kdaj priješ do pomembnega odkritja. Ja, Rudi je glihker ugotovil, da lahko plačuje tudi s telefonom. Glede na to, da obstajamo šele eno leto, bi rekel, da smo zelo uspešni. Seveda, en kup projektov je za nami. Prvi smo izračunali ceno špricarja na 250 decimalk natančno. Ja, prvi smo tudi odkrili prisotnost delcev v pivu in zaradi tega poklical sanitarno inšpekcijo. Načrtujemo prvi svetovni pospeševalnik natakarjev, izgradnjo elektronskega teleskopa za opozovanje policijskih zased in pa prototip čevljev za postrani hojo. Ja. Pridobivamo pa tudi na prepoznavnosti. Milivoj tukaj je bil nominiran za Nobelovo nagrado. No ja, uno, prbureku, ne naš. Švedskama, no, ampak vse, no, ja. No, o ostalih uspehih vas bomo obveščali sproti. Zaenkrat pa lep znanstveni pozdrav. Ti, Rudi, ti praviš, da je tvoja teorija, da bo letošnji refošk bolj kisu. To je moja hipoteza. No, ampak dokler ne naredimo eksperimenta, je to... Seveda, čim prej, kar je mogoče, še pred kosilom. Absolutno, ja. Se smo znanstveniki. Mislim, dobro. Resnica ne čaka. Jaz grem po odpirač, vidva pripravta kontrolna kozarca. Skoz del. Okej, okay, nimaš kaj, veš.